Se pravi, če doma želite spodbuditi rast, režete po zimi, če hočete umiriti drevo, režete poleti. Kako lahko ugotovimo, je kivi živ ali ne? Najbolj enostavno je, da kar lahko z nohtom, kakršnim koli drugim pripomočkom pogledate pod lup. Imamo dekorirane lončnice z dotikom čipk v enostavnih posodah. Steklene posode so ovite oziroma lahko rečemo oblečene, prekrite z tkanino. Najpomembnejše zimsko opravilo v sadnem vrtu je res sadnega drevja. Pri tem veljajo za pečkata drevesa drugačna pravila kot za koščičasta. Kako pravilno porezati jablano in hruško, so nedavno prikazali tudi v botaničnem vrtu Mariborske univerze v Pivoli. Magister Andrej Vogrin je sodelujočim najprej razložil, kaj storimo zimsko, kaj s poletno rezjo. Po zimi drevesa hranijo hrano v koreninah, deblu in debelejših vejah. Če mi pogledamo ta drevesa, vsa ta drevesa so bujna. Vsa ta drevesa bi bilo boljše, če jih umirimo. In če jih bomo zdaj porezali in bomo fejst porezali, jih bomo spodbudili v rasti, ne? Se pravi, vsaka zimska res spodbuja rast. Zdaj pa vzamemo drugače. Kaj pa poleti? Odkot poleti dobi drevo hrano? Preko listja. Fotosinteza in tam dobiva hrano. Tista hrana se pol razdeli na poganke, na plodove, vse kar raste. In če mi poleti odstranimo veje, na vejih so listi in jih damo stran, se pravi, je tistih tvorcev hrane manj in bomo na ta način drevo umirili. Se pravi, če doma želite spodbuditi rast, režete po zimi, če hočete umiriti drevo, režete poleti. Z rezjo uravnavamo obliko drevesa in skrbimo za ustrezno razmerje med njegovo rastjo in rodnostjo. Drevo začnemo oblikovati, ko je mlado. Krošnjo v obliki trikotnika začnemo ustvarjati s spodnjimi ogrodnimi vejami, ki naj bodo močne in daljše. Višje ležeče so nato krajše in šibkejše. Pazimo na veje s popki. Pri pečkarjih, kjer smo danes, so popki, se pravi tam, kjer bojo drevesa cvetela, vedno na koncu. Popek je tu na koncu. Pa tu na koncu. Vidite, te, ki so bolj debeli, bolj taki zaobljeni, ne? To je popek. Ne? Popki se nahajajo na pogankih, ki so krajši običajno kot 30 cm. Če je pogank dolg 40, 50, tudi lahko vidite poganke, ki so 1 meter dolgi, ne, po drevesih. Glejte, tak poganjek zagotovo nima na koncu popka. Ta poganjek je od tukaj začel rast lani v začetku maja in je rasto do septembra. In ker je septembra ali pa oktobra komaj nehal rast, se na koncu ni mogel razviti popek. Pogank mora prej nehati rast, da se lahko popek na koncu razvije. Navzgor rastoče daljše veje jablane, ki se ne zaključujejo s popki, odstranimo. Lahko bi jih odrezali že prej, oziroma jih odstranjujemo sproti, ko so ti poganki še krajši. Poganki, ki začnejo rasti iz teh vej tukaj navzgor, ne? Tak poganjek ali pa tak poganjek. Ta poganjek, ko je tak dolg in sili navpično navzgor, bo zagotovo zrastel pol metra. Nimamo druge variante, ne moramo ga ustaviti, ne razen če ga upognemo. Ta poganjek je bil v maju ali pa v juniju tak dolg, ne? In če bi ga takrat šli, rekli smo, če so 15, 20, 30 cm dolgi, če bi šli, pa bi mu to naredili, pa ga lepo tak dol upognili, bi nehal z rastjo in tu na koncu se bi razvil popek. In bi imeli na koncu jabolko, ne? Zdaj, ni samo res tisto, kar moramo narediti v nasadu, ampak moramo tudi upogibati, zarezovati, izrezovati različne stvari, ne? Tako da upogibanje je zagotovo en ukrep, s katerim lahko mi si pomagamo. Zdaj, v tem primeru, če bi mi želeli, da tukaj imamo mi plod na koncu, bi pač to naredili, lahko pa tudi naredimo, pustimo poganjek cel, pa ga upognemo kasneje in dobimo novo ogrodno vejo, ne? Pri teh drevesih, ki so malo večja, imamo mi ogrodne veje. In eno takšno drevo rabi 10-15 ogrodnih vej in jih lepo razporedimo po celi višini in okrog morajo biti. Vedno je treba nekako tudi gledati tako, da se veje ne senčijo. Ne? Ta veja je pod tole, lahko bi jo recimo zamenjali s temi vejami, pa potem časi odstranimo tole vejo. Je pa res, da če je mlado drevo, pa če vi lepo ga obligujete, da imate lepo spiralno razmeščene te nosilce oziroma ogrodne veje, potem ne bo bil problem, ne?
Kaj pa če bi to tu recimo sploh dal stran, ker sta si te dve, da bi to staro dal stran? Lahko bi dal stran, pa tole pustimo. Ne? Lahko pa tako naredimo, ne? Bomo rekli, zdaj če ga fejs porežemo, bomo fejs spodbudili rast. Se pravi, rečemo, za naslednjo leto si bomo upognili tole, jo pripravimo, naslednjo leto bo šla pa ta stran. Vedno morate vedeti, to bom pustil zaradi tega in to bom odstranil zaradi tega, ne? Ali pa bom naredil nekaj, ampak vedno morate imeti odgovor, kaj se bo zgodilo s tem drevesom, ne? Drevo je treba opazovati, ga spoznati in sproti oblikovati. Pri zimski rezi jablane pazimo na krajše poganke s popki. Z nosilnih vej odstranimo navzgor rastoče daljše poganke brez popkov. Vejo pa zaključimo s pogankom, ki nadaljuje čim bolj ravno linijo nosilne veje. Skrbimo, da ima jablana vedno mlade veje, njena krošnja naj bo zračna, sonce naj vse veje dobro osvetljuje. Podobno porežemo hruške, ki imajo popke na kratkih zbitih pogankih. Kako hruške pravilno porezati v prihodnji oddaji. Sponzor rubrike je Klub Gaja. Tokrat smo s klubom Gaja na obisku pri Blokarjevih v vasi Brezovica v Brkinih. Gospa Nadja, kaj najbolj bogati vaš vrt, s čim se pravzaprav najraje ukvarjate v tem času? V tem času se pripravljam na rez sadnega drevja, ampak mislim, da treba še malo počakati. Drugač pa se ukvarjamo s vso zelenjavo, ki je možna v uporabi v kuhinji. Poskušamo imeti 100% samooskrbo. Od krompirja, fišola, pes, kolerabe, graha. Letos na novo bi probala še bob, pa lečo. Za zelenjavni vrt je poskrbljeno. Kaj pa je letos novega v vašem sadnem delu? Sem posadila 3 sadike drobnega kivija, ki naj bi tudi bolj zdržal mraz v Brkinih. Lahko mogoče tudi pogledava, kakšno je stanje s kivijem v notranjosti. No, sadika je kar lepo preživela. Sadili ste jo verjetno v mesecu novembru, se pravi v teh jesenskih mesecih. Kakšen pa je ta kivi? To je drobni kivi, kosmato lupek. Zanimala sem se, da bi zdržale te zimske temperature, ki so občasno pri nas tudi od -15 do -20, s tem, da je tukaj tudi precej burje. Ja, izbrali ste pravzaprav kar dobro, ne? Ker ta kivi zdrži temperature tudi do -30 stopinj Celzija, ni tako temperaturno občutljiv kot običajni, tisti debelejši, ki ga najbolj poznamo v domačih vrstovih, tista mejna vrednost za zimsko pozebo je okrog -15 stopinj, mlade sadike seveda prenese nekoliko manj. Pri tem pa je tudi prav, da ste ga zaščitili, dočim moramo že reči, da osnovno je to, da dejansko je zelo manj občutljiv na pozebo. Kako lahko ugotovimo, je kivi živ ali ne? Najbolj enostavno je, da kar lahko z nohtom, kakršnim koli drugim pripomočkom pogledate pod lup in takrat, ko vidite, pogledajte, zeleno tkivo, to kaže, da je dejansko lepo preživo in da ni nobenih težav in da bo lepo rasel tudi naprej. V tem času dejansko kakšne rezi niti ni potrebne, sadika je posajena jesen, rezali bomo kasneje. Predhodno ste omenili, da ste sadili še nekaj novih rastlin. Posadila sem si še eno figo, pa višnje. Običajno smo imeli zgodnje vrste češenj, ki smo jih lani posekali, ker so nam ptiči pač pojeli, živimo v naravi, ki je polno gozda in je tudi polno živali. Tako da bomo probali z višnjo. Torej najbolje, da se kar počasi premaknemo proti višnjam in pogledamo, kaj se dogaja z njimi. Gospa Nadja, prispela sva k višnji, posajena je bila v jesenskem času. Pri vseh sadnih vrstah in pa pri mladih rastlinah oziroma pri mladem drevju kakšna posebna rez ni potrebna. Zgolj gre tukaj za oblikovno usmerjevalno rez, tako da v tem primeru
bi jaz povezal te glavne spodnje ogrodne veje, ki izraščajo čisto na primerni višini, tole je sigurno kakšnih 80 cm. Tukaj pa, ko pogledamo, se razvijata dva vrha. Kaj z njimi narediti? Dva šefa na drevesu ne morata ostati, treba se odločiti za enega. Jaz bi izbral tega, ki raste bolj pokončno, da tvori osrednjo deblo, tega zraven bi pa izrezal. Tako da tukaj pa vidimo, da se bo potem lepo razvila naslednja etaža vej in na ta način boste dobili lepo spodaj, se pravi 3-4 ogrodne veje, kar je prav, najboljš, da jih privežete kar z kakšno posebno tako vrvico, tako, ki imate tukaj, ki je elastična, da ne zajeda, ni priporočljivo obešati kakšne betonske okraske gor, kajti tisto zažero ljubje, lahko tudi polomi, se pravi te vrvice pa kasneje enostavno tudi odstranite. Predlagam, da greva kar na delo. Kar se tiče reza, izvajamo kar takole, odrežemo, takole, še tukaj malo popravimo ta del in enostavno vidimo, da se bo ta del kar lepo zarastel. Mogoče še pri tem, ko smo že odrezali, posebej pomembno je to pri debelejših vejah, da enostavno zamažemo to mesto reži kar s cepilno smolo. Tako lahko kar spustite in če pogledamo, vidimo, če bo raslo približno pa ne takim kotom, da smo lepo usmerili drevo, kakšne posebne rezi pač dodatne v tem primeru ni potrebne. Ne? Glede na to, da je to drevo bilo posejeno v jesenskem času in ste enostavno gnojenje tako organsko kot in mineralno opravili že v jesenskem času, v tem primeru gnojenje ni potrebno. Vsekakor treba biti pa usmerjen gnojenju pri tistih sadnih vrstah. Predhodno v pogovoru sva se pogovarjala tudi o tem, da sadno drevje obstoječe, ki je na drugi strani ni bilo gnojeno že nekaj let, tam pa enostavno priporočam uporabo seveda organskega gnojila, lahko je to organsko gnojilo z dodatkom kalija, ki je vsekakor priporočljivo za sadno drevje, drugače sadjarji seveda pa uporabljajo tudi mineralna gnojila, to so specialna sadjarska gnojila, ki imajo več kalija, kajti ta element je posebej pomemben za plod. Govorila sva tudi o beljanju. Kar se tiče beljanja, vsekakor treba biti pozoren na to, da so prisotne posledice v glavnem spomladanskih pozeb iz preteklosti, vidijo se razpoke, ki so se dejansko zacelile, ampak da bo tega manj, je dobro, da debla in pa debelejše ogrodne veje premažete s posebnim belim beležem, s tem enostavno omogočite, da drevo nekoliko kasneje začne pretakati sokove in uspešno preprečite te spomladanske pozebe, kajti takrat so temperature lahko kritične že nekaj stopinj pod lediščem in dejansko drevo razpoči in tako ali drugače lahko privede do slabših ali pa hujših posledic. V najhujšem primeru lahko drevo celo propade. V spomladanskem času smo pozorni tudi na varstvo sadnega drevja, opravimo ga z bakrenimi pripravki. Na Primorskem je optimalen čas tam konec meseca februarja, v ostalem delu Sloveniji pa sadno drevje varujemo v mesecu marcu, seveda pa čisto odvisno od lege in kraja oziroma mikrolokacije, kjer se nahajamo. Sponzor rubrike je Klub Gala. Čeprav je sneg znova pobelil naše kraje, cvetličarji že pripravljajo spomladanske nasade, šopke in aranžmaje, s katerimi kličejo toplejše dni. Osnovna smernica letošnje pomladi je igrivost, poigravanje z barvami in materiali. V manjše barvne stekleničke, ki jih skupaj postavite na steklen podstavek, lahko daste cvetove na kratkih pecljih ali steblih in pripravite vrtno zabavo. Če nimate časa za sprehod po gozdu in travnikih, naravo prinesite v svoj dom. Vrnitev k naravi je tudi smernica letošnjih cvetličnih izdelkov. V tem primeru imamo muskari, siljene čebulice, nekoliko drugačne. Lahko si privoščimo nekoliko večji aranžma, zaradi tega, ker nima vonja. In seveda brez filca v različnih oblikah težko cvetličarji
kaj naredimo. Kot vidite, smo dodali tudi čipke. Namreč v letošnjih smernicah se prepletajo čipke povsod, tako se pojavljajo tudi v tem trendu nazaj k naravi. V enostaven lesen podstavek si lahko samo dodamo lonček z čebulnicami, dodamo nekaj filca, ta je v obliki bolj debelejše vrvice, zelena, taka bolj spomladanska, spomladni odtenek. Dodamo tako čipko in že pravzaprav imamo aranžma. Lahko bi rekli aranžma za odnesti ali kot tudi rečemo coffee to go, imamo tudi aranžma to go. V tem drugem aranžmaju, ravno tako nekoliko bolj spomladanski aranžma, uporabili smo barvno gobo. To pomeni, da gobe ne skrijemo, barvna goba postane sestavni del aranžmaja, vendar vedno moramo paziti, kaj želimo oblikovati s to gobo. Popravnega izpita ni, ko naredimo luknjico s pecljem, potem ta luknjica ostane, ni zakrita goba. In za ta aranžma sem pripravila nek dodatek, in sicer preslica, v katero smo dali žico, jo ovili v to kvadratno obliko, ki poudarja tudi kvadratno obliko samih posod. In ne nazadnje, krizantema sombrero, to je nekaj čist posebnega, ima tudi tak obliko cveta, to je cvet leta, je dobila nagrado in nas vabi na počitnice, tudi v teh lepih barvah se dopolnjuje. Samo dodamo en cvet na eno stran, dodamo še cvet na drugo stran. Brez kakršnih koli dodatnih drugih materialov smo dobili zelo učinkovit minimalistični aranžma. To bi bil en trend, ena taka smernica. Potem pa, če si pogledamo, imamo še nekoliko drugačne oblike filca. Tukaj se lahko tako poigramo. V samo posodo smo pripravili nekoliko širše trakove, ki smo jih prepletali. V sredini smo dodali eno barvo, potem smo tej zeleni temni dodali še viola in nazadnje še rjavo barvo. V epruvete smo dolili vodo in da poudarimo nekoliko drugačnost, imamo tukaj črn teloh, nekoliko drugačen, nove sorte, vidimo polne cvetove, barvite, ravno tako tudi to tukaj vse spodrežemo in samo enostavno vlagamo v epruvete. Aranžma z okrasnimi telohi je končan. Kot vidimo, so resnično popolnoma drugačni, kot smo jih vajeni, pa vendarle lahko tak aranžma naredite tudi s telohi, ki jih naberete v gozdu. Da pa tukaj še pogledamo še eno smernico. Imamo dekorirane lončnice z dotikom čipk v enostavnih posodah. Steklene posode so ovite oziroma lahko rečemo oblečene, prekrite z tkanino, ki zelo spominja na džins. To je zelo enostaven trend, denim trend in najlepše je, če postavimo lončnice v skupinah, pridejo bolj do izraza, kot pa če bi bila samo ena sama. In še zadnja taka bolj izrazita smernica, skrivnostnost, glamur. Kot vidimo, imamo tukaj res glamurozni svečnik, nekoliko skrivnosten, se to pajčevino, temnejše barve, škrlatne, vijolične, neka mističnost in pa dodatek bogastva. Vidimo, da so tu perle z obliko glavice v diamantih in kot bi lahko tudi rekli, diamanti so večni. Igrivost vrtne zabave, vračanje k naravi, uporaba čipk in posod oblečenih v grobo tkanino ter zapeljiva skrivnostnost so osnovni trendi letošnjih cvetličnih izdelkov. Izberite, kar vam je najljubše in si s cvetjem preprosto polepšajte dan.